Živijo tukaj Simona, danes sem ti pripravila položaj obrnjene mize. Ta res dobro krepi mišice nog, zadnjice, istočasno odpira prsni koš, razteza ramenski obroč in krepi roki. Pripelješ nogi spredaj, v širini kolkov so, prsti stopala gledajo lepo naravnost. Dlani postaviš zadaj, v širini ramen. Zdaj, dlani gledajo lepo naravnost ali pa nazaj. Načeloma se izogibamo, da dlani gledajo v stran. Izbereš tisto variacijo, ki ti v tem trenutku ustreza. Močen center, odprt prsni koš. Odrinemo se od stopal in rok, vdih, dvignemo zadnico visoko gor, podaljšaš vrat. Smo pozorni, torej, da ne pada nazaj, ampak je podaljša hrbtenice. Odpiraš prsni koš. Oči so lahko zaprte, dihaš v prsni koš, ker je center lepo aktiven, kar še en globok vdih, izdih, pa še en vdih in z izdihom zapustimo položaj. Namaste.